Pozdravljeni. Konferenca Sporočila preobrazbe Zemlje in človeka je priložnost, da se ponovno srečamo. Z zavodom Anima Mundi gostimo sodelavce. To so Tadeja Jere Jakulin, Violeta Bulc, Andrej Detela, Aleksander Ostan, Ira Zorko, Marjan Kogelnik, Semir Osmanagić, Peter Marinič, Tatjana Jug, Marko Slapnik, Gregor Verčon in Ljoba Jenče. Skupaj vam bomo predstavili vpogled na aktualne razmere, kako iti naprej v prihodnost z interdisciplinarno obravnavo ozadja, ki je pogosto zastrto in odmaknjeno iz dnevnega dogajanja javnih obvestil. Za take strokovne diskurze je potreben primeren posluh in zanimanje. V sredo, 1. decembra, torej imamo dogodek spletne konference, ki prične ob 7. zvečer. Delili bomo spoznanja in znanja, za katera smatramo, da so vpeta v tkivo zavesti preobrazbe. To pomeni, da ne boste poslušali znane mantre, ki se jo dnevno vidi na splošnih obvestilih. Stanje duha družbe in okolja je potrebno videti iz druge perspektive. Da skupaj pogledamo iz te perspektive, je potrebna radovednost in odprtost za novo. Dogodek je brezplačen, s prijavo prejmete link povezavo, prijave na info@geomantija.si. Z zavodom Anima Mundi vas lepo pozdravljamo in želimo polno novih podvigov na poti preobrazbe.